Pozdravljeni! Danes bomo govorili o zakramentu svete Birme. A preden začnemo še najprej o tej tako imenovani klofuti, ki je bila vse do liturgične reforme del svete Birme, me zanima, če veste, zakaj je bila pri sveti Birmi potrebna. Odgovor bo sledil na koncu videa, mi pa sedaj začnimo sveto Birmo. Lepo pozdravljeni, sem Tomislav Roškarič, duhovnik župnije Mala nedelja in tole je 5. video od 7 o zakramentih, vidnih znamenjih, nevidnih milosti. Žal se mi mudi in moram hitro iti naprej. Mudi pa se mi, ker imam sedaj razred birmancev. Veroučence pač moramo pripraviti na prejem zakramenta svete Birme, ne? Samo malo, prosim. Veroučenci, se opravičujem, da sem malo zamudil, da ste malo čakali, hvaljen Jezus. In danes bomo torej govorili o zakramentu svete Birme. Torej, svete Birme. Daj vas vprašam, ste že skušali kdaj sedeti na stolu z dvema nogama? Ne mislim tako, mislim na stolu, ki ima dve nogi. Vemo, da to ni mogoče, da potrebujemo vsaj stol s 3 nogami, da stol ne pade. In na podoben način bi lahko rekli tudi za zakramente uvajanja v krščanstvo. So prav tako 3, na katerih naše krščanstvo stoji: sveti krst, sveta Evharistija in sveta Birma. Brez Birme ostaneš brez opore, ki jo potrebuješ na svojem potovanju vere, oziroma je celo za prenekatere začetek pravega potovanja veri. Če pomislimo samo na apostole, bili so krščeni, deležni so bili od Jezusa Evharistije, a šele po prejemu svetega duha so v polnosti zaživeli svojo vero. Janezek, kaj vidiš, kaj imam jaz za izklapljanje mobitelov? Torej, kje smo ostali? Pri Birmi. Torej, cerkev gleda seveda na Birmo kot na osebne binkošti, ki pomenijo začetek naše misije živeti krščansko. Ker vemo, da takšno življenje ni lahko, z Birmo prejmemo tudi ustrezna orodja, da smo kos novemu življenju in seveda z orodji mislim na darove svetega duha. Imamo dar modrosti, ki nam daje sposobnost videti Božje delovanje v svetu in povsod. Potem imamo dar umnosti, ki nam daje globlji uvid v resnice naše vere. Kdo pa je to vrgo? Kdo je to vrgo? Torej, prejmemo še dar sveta ali prave presoje, ki nam pomaga spoznati razliko med dobrim in slabim in izbrati dobro. Na to dar moči ali poguma, ki nam daje moč, da se zavzamemo za kar je prav, kljub nasprotnemu javnemu mnenju. Potem dar vednosti, ni povsem isti kot modrost, ta dar nam pomaga spoznati Božji namen z našim življenjem. Dar pobožnosti, sposobnost spoznati našo potrebo po Bogu. In dar strahu Božjega, ki ni strah pred kaznijo, ampak bolj priznanje veličine in slave Boga in izraz naše želje po ravnanju v skladu s tem spoznanjem. No, Janezek, pa nam povej, kako pa prejmemo zakrament svete Birme? Birmo prejmemo, da nam škof mazili dlani. Se mi je zdelo, Učbeniku si le doma natančno preberi. Dobro, otroci, tole je vse za danes, lahko greste. In tudi vam, gledalci, ki ste zdržali do konca te predstavitve, en lep pozdrav želim in Bog vas živi. In še odgovor glede tako imenovane klofute, torej ta simbolični trepljaj škofa po licu birmanca, je v zgodovini cerkve pomenil pravzaprav opomin na preganjanje, ki ga bo moral kristjan prestati za Kristusa, oziroma je pomenil tudi stisko, s katero se kristjan srečuje v svoji hoji za Kristusom. Kot rečeno, danes tega simboličnega trepljaja več ni,
Ampak milost svete Birme, sem prepričan, še naprej opremlja prejemnike z ustreznimi darovi. Lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili